ne kot trener kriti, vse to je pač šport. Gremo gor! Bravo, ekipca, bravo! Dobar, dobar bo! Naj se plesni dvoboj začne! Sedem dni do konca, en teden od vseh teh treh mesecev, ko so bili tudi šlo. Vse je lepa enkrat konc pravi. Jaz mislim, da se ne zavedamo dobro, da smo že v polfinalu, ker je to minil tole. In če bi bilo po moje, bi bilo še kar kakšnih 10 oddaj lahko. Bila tak dober nastop, kar bo pa bo, ampak ta nastop je pomemben zato, da bova mi dva na konc, ne glede na vse, bova rekla, ej, to je bilo to. V finale smo res napeta. Mida sem ful vesela, da sem do sem prišla, tako da kar koli se zdaj zgodi, nič ne bo grozen. Tudi če greva danes domov, ne bo nič grozen. Meni je bilo the best, da sem bila v tem projektu. Ful sem uživala, plesala sem več kot drugi, ker sem bila dvakrat na dance off, mar biti bova danes spet. Ampak ja, the best, feelingi so to. Oh.